Tu spijo minotavri mesta in žrejo zlato nit svetlobe. Vstran teče dolga siva cesta, kot pot iz blata in gonobe, in za obzorjem se dotika bolj srečnih mest, že brez tesnobe. Jeseni se suši trstika, ki kraj je v otok spremenila, in veter se pri tleh zatika, namesto da bi dvigal krila. Pod plaščem te panonske zime se bo še želja pritajila, in vse bo to zgolj svet intime, ki leze vase in se kuja. A česa naj se sploh oprime in komu naj se kar ponuja? Ljubezen, ta devica večna, ki taka drža ji je tuja. Kako naj je celo kdaj srečna, duševna hrana za lisjake in njih dejanja oporečna. Ker mojster zopet se učencu lepo smejitja v brk zgroženi. Smejijo se še tudi fariji, na videz v smisel zatopljeni, v resnici pa kar mešetariji z ostanki krivdo in odpustki. Množijo se vseh vrst oltariji, bleščijo se bogov odlitki, na koncu pa je duša sama. Zapiski, vtisi in posnetki, in smrt je v bistvu monodrama. A kaj to zdaj velja nekomu, ki je v središču Cinerama in kuha se le v sladkem dvomu? Gospod ni Hamlet, kaj ga briga? In duh, ki se ozira k domu, je tu nadležna zgolj seriga. Kar ga zares tišči v višave in mu še bolj strasti podžiga, je tihi botrski konklave, kjer častni so, ki več imajo. Kak člen nepisane postave pa jim dopušča tudi krajo. Kaj žene mline zlatim zrnjem, da drug po drugem se ravnajo? In kdo porablja čas med spanjem za skrito potovanje znakov? So ti možje v vagonu zadnjem, se vabi jih na bal prvakov? Kdo ve, odgovor bo obmolknil. Nevednež pa slastjo bedakov bo spet ugibal in podtaknil, kje komu kako gnilo jajce. Stvari so snovne in živijo kot slabe, dobre in odlične. Reči pa niso, kar se zdijo, in mnoge so hudo dvolične. Zato goldinski divji samec, potentni mag, strasti sebične, je stopil v zgodbo kot ljubimec, ki nosi naj srce na dlani.
Nihče ne ve, da je vodomec, ki v igri tej vse bolj pretkani, spusti se gladek pod gladino in dvigne se na drugi strani. Še manj je znano, da v praznino, ki kdaj pred njim kot smrt zazeva, gre strpko, nemo bolečino in strah ga je na lepem dneva. Med ženo, ki z nevidno rano sledimo kot nedolžna deva, in eno izmed kurb, Silvano, zdaj prvič tu stoji Tereza. Vznemirja ga kot pot v neznano. Sledenje, ki postaja zveza, oklepa ga z močjo zavetja in ga straši s pastjo ugreza. Kot kača živ je bič nasprotja in Eva z jabolkom usodnim je topli veter čez brezpotja. Zaman s preudarkom znanim treznim, še vmes zastavi si vprašanje, čemu zavideti svobodnim, saj njih skušnjave so le sanje. Zaman slepi se in fintira, zdaj ko ljubezensko hlastanje svoj volčji gobec še razpira in div je golta drugi smisel. Zadet je mož in brez ozira naprej verzov bo še visel. Tereza ga je poljubila in zdaj je več kot lepa misel. Ko prvič prsi ponudila mu je kot jabolko na dlani, mar reči mu je pozabila, da v njih je krepki med od lani. In ko se krilo je razprlo, kot se odpira cvet v nirvani, mar ni se mu tedaj odstrlo, da stopa v čarni svet zakletih in nekaj bo nekje umrlo. Se mu pač ni, čeprav je v letih, ko se usoda več ne čita, le iz ozvezdi blues odpetih, pa tudi bitka zmagovita se ne začenja prav s porazom. Zato zdaj kot magija mita, s kamnitim tu stoji obrazom, iz spor pa zapeljiva kača, vseh 1000 glav moli z dokazom, da slast se v slo sprevrača. Je prah besed,
ki tudi veter ga več nikoli ne pobriše. Pač niso se ujele v eter, še žive niso šle iz hiše, ostala so le trupla niča. Njih krste so purpurne niše, ki včasih so edina njima priča, odpiranju srca izlivom, obljubam praznim fičfiriča. Pečatijo se s tihim gnevom starlet iz bara, dolče vita, in časih prepusti bogovom, res ni jim mila Afrodita. Zakaj mu torej je verjela in še je njena želja skrita? Čemu prepričana je scela, da prav Goldinski je mogotec, ki jo bo rešil iz bordela? Zato, ker ni kak svetopetec, pa ker resnično še pred časom sta tu imela skriti kotec, kjer ni mu dala le pod pasom in ni mu vzela več iz žepov. Predala se mu je za nosom, kot bi ljubila brez naklepov. Verjela, da po vseh teh letih bežita končno iz golupov. A kot da to je beg v kletih. Saj komaj se za hip spozabi, po dnevi zadiši po cvetih, po noči se ji svet zagabi, že zopet je v hotenju sama. Ga vzame mesto, kar ugrabi, križišča, ceste, hiše, krama, cel labirint kleti podganjih, navzven sijoča panorama, a znotraj duh svetov nekdanjih. Vse to je nekaj, kar jo zbega in je konfuzna ob vprašanjih. Kaj, če nevarna ni zalega in je Gospod zaspal ob ženi, čeprav, da bi se bala tega, ob teti znotraj ohlajeni. Zla sled morda diši po spermi, a čuti se prediž v pleni. Ni nuje nekaj, kar ojarmi vseh fint živeščega Gospoda, in brž, ko sprega je pred urmi, končuje ta se epizoda. Zatorej je skušnjava večja, že spet se roga ji usoda. Še speče v perju leporečja, ki jo je zmoglo preslepiti, drsi počasi iz naročja in se ne more prav zbuditi. Lep demon je Tereza, ženska, ki jo ljubezen navdihuje. Kot davna skrita arabeska se znotraj znova izrisuje
in z magično žari globino. Telo, ki zopet ga neguje, privija k njemu se stoplino, ki se z ničemer ne primerja. Kot vernik si želi v bližino svirine duše in oltarja, kjer Bog ljubezni trosi mano in s psalmi zveste nagovarja. V resnici pa seveda v danu, ko je priložnost in le more, prihaja v posteljo postlano in tu ostaja spet do zore.